Lepo pozdravljeni. Biti kmetica je najbolj vsestranski poklic, pravijo ženske zaposlene na kmetijah. Številne so se zbrale na Malem Podljubnu pri Novem mestu, kjer jih je na svojem domu pričakala aktualna kmetica leta Marija Jakše. Srečanje, ki so ga pripravili Zveza kmetic Slovenije, Društvo kmečkih žena Novo mesto in aktualna kmetica leta Marija Jakše, je tradicija, s katero želijo izpostaviti vlogo kmečkih žena v današnji družbi. To je eno najvišjih priznanj slovenski kmetici in da je tu naša članica bila izbrana za to, glede na njene dosežke oziroma njena prizadevanje za širšo družbo, za sočloveka. Mislim, da je tu, smo res lahko ponosni, da smo danes tukaj. Kmetica leta 2018 je poleg dela na kmetiji dejavna v lokalnem okolju in mojstrica pri pripravi pekovskih dobrot. Mari, kot ji pravijo domači in sosedje, je kmetice pričakala v prijetnem vzdušju, ki so ga ustvarili z glasbo in pokušino domačih dobrot. Kmečka žena ni samo ženska, ni samo da dela na kmetiji, pa da je mama, gospodinja, slaščičarka, kaj stvem, tudi kot socialna delovka, če ima doma še starejše, jih neguje in nuke čuva. Ma je kar naporno. Pač odložiti moraš tisto, kar ni najbolj pomembno in narediti tisto, kar je trenutno najbolj pomembno. Potem se pa loviš, vse pa počaka. Tudi otroc, tudi delo, pač kar je najbolj nujno. Srečanja so se udeležile kmečke žene iz več slovenskih društev. Jaz mislim, da je to kar tak velik zalogaj za samo kmetico leta. Mora se kar dosti aktivirati, zastopati vse slovenske kmečke žene, vsa društva in je prav, da podpremo in da pridemo sem k njej na dom. Čeprav večina kmetic gara od jutra do večera, si vseeno vzame nekaj časa za društvene in družbene dejavnosti. Članice društva kmečkih žena smo najbolj izobražene ženske, ne mogoče ne samo na podeželju, mogoče tudi v mestu na splošno, ker za nami je ogromno tečajev od kuharskih, pekarskih, medsebojni odnosi, zdravstvenih predavanj. Odpeljamo se na ekskurze, da vidimo strokovno vodene zadeve, da pogledamo dobre kmetijske prakse na drugih področjih. Je kar naporno, ampak če delaš rad, jaz sem hodila tudi v službo, pa sem rekla, nikoli ne bom na kmetiji. Pa sem na kmetiji prestala in tudi zakopala motiko v zemljo in delam na kmetiji. Kmetice so povezovalni člen našega podeželja, a so velikokrat prezrte v neenakopravnem položaju. Status, ja, in vse, kar je kmečko zavarovanje, to ni in pokojnine kmečke, ne. Če si lahko plačuje, samo katera se bo pa plačevala v današnjem času, ta več dodatek, ne, da potem dobi kakor toliko normalno pokojnino. Ne. Za vse drugo je na kmetiji denar, za socialno varnost za kmetico je se ga pa velikrat zmanjkala. Če se ne bomo povezovali, si sam na svetu, ne? Če si pa povezano eno skupnost, je pa to veliko lažje lahko. Biti kmetica danes je kar zahtevno delo, poudarjajo tako starejše kot mlajše kmečke žene. Se ne počutim tako skoraj enako vredno, kot kar ostali, ker ostali lahko grejo na počitnice, kadar res imajo čas, dopust, mi ga tu nimamo. Tudi nimamo nadomestila, da bi prišel nekdo namesto nas nekaj narediti. Nič ni težko, če imaš veselje do dela, pa pravi aktualna mlada kmetica leta. Srce je duša, zato živiš, da imaš nekaj od tega, ker sam narediš. Najboljše je, da tisto, kar daš na mizo, sam predelaš in veš, kaj ješ. V slovenskem kmetijstvu je veliko izzivov. Ena od nujnih sprememb pa je ravno izboljšanje socialnega položaja kmetic, pritrjuje tudi Irena Ule iz Zveze kmetic Slovenije. In mi smo bila že spomladi pri ministrici na ministrstvu, kjer se dogovarjamo. Tudi ta svet za ženske na podeželju, ki je bil ustanovljen, ima to nalogo, da se s tem ukvarja in da bi te stvari rešili tako v kompletu za mlade, za starejše, za kmetice. Te si želijo boljših pogojev plačevanja prispevkov za starost, so pa o tem premalo seznanjene, se večina o tem ne razmišlja, dokler so še mlade in zdrave, poudarja Uletova. Jaz si sicer minimalno plačujem, ampak si, ja. Drugač, mogoče niti ne gledam na to, kaj bo takrat. Biti kmet je lep, a naporen poklic, ki ga mora znati živeti in uživati, poudarjajo udeleženke srečanja. Je pa še premalo cenjen, k čemur lahko prispevajo predvsem kmetje in kmetice.
Zdaj pa v Šmarješko občino, ki je dober mesec dni po državni razstavi kruha gostila še eno prireditev na državni ravni, 23. finale slovenskih salamijad. Prestol državnega prvaka je leto dni zasedel domačin Matjaž Petelin iz Bele cerkve. Kdo se z laskavim nazivom najboljšega med salamarji ponaša po novem, pa več v naslednjih minutah. Novi državni prvak med salamarji Ivan Kegljevič, ki mu je pri izdelavi zmagovalne salame na pomoč priskočil sin, se najodličnejšega priznanja ni nadejal. Ne, sigurno ne. Sploh mi ne prišlo na mesto, da bi lahko tukaj visok prišel. Mislim, v take konkurenci, ko je. Tremo imam predvsej. Mislim, enkratno je, ne vem kaj. Nekaj tazga dobiš, to je ni vsak dan. Novi državni prvak suhomesnate dobrote izdeluje že več kot 30 let, v tem obdobju pa se je, kot pravi, marsikaj spremenilo. No, so tudi materijali so bili včasih drugačni. Gvirci sicer resni, sam so še dodani. Še dodatni so, recimo, ni več tako, kot je bilo. O zmagovalcu so odločale malenkosti. Novega prvaka in drugouvrščenega Janeza Petrlina, očeta lanskega državnega prvaka Matjaža Petrlina iz Bele cerkve, ki zaradi pravila, da lahko družina ocenjevanja odda samo eno salamo, je namreč ločila le desetinka točke. Že zaradi množice vrhunskih izdelkov je imela šestčlanska ocenjevalna komisija teden dni poprej resnično zahtevno nalogo. Lahko rečemo, tudi člani ostali, stari člani komisije so bili tega mnenja, da so bili salame res primerne za finale. Na vrhuncu salamarske sezone se je za laskavi naslov državnega prvaka potegovalo 73 izdelovalcev salam, ki so si vstopnico za finale zagotovili na 16 lokalnih salamijadah. V bistvu to je, kot rečem, špica slovenske domače kulinarike. Mi kar hodo, ki vidim na 40. 50. mesto, so salame, ki bi lahko tudi zmagale. To moramo tako gledati, ne, da bi imel, če bi bilo 20 enakih, ena bi bila prva 21. To je državno finale, tle so dejansko praktično, se ne moreš odločiti, katera je boljša. Tako da čestitke vsem, ki so se uvrstili in ki so prinesli svoje izdelke v Šmarjeto. Med njimi so bili tudi člani šmarješke sekcije salamarjev, ki že leta sodijo v slovenski vrh, saj se lahko v 23 letih pohvalijo s kar 7 državnimi prvaki. V Šmarjeti so finale slovenskih salamijad prvič gostili že pred 14 leti, ko so zabeležili več kot 800 obiskovalcev. Tudi zato je bila priprava letošnjega za prireditelje Šmarješke vinogradnike velik izziv. To že 23. finale slovenskih salamijad je za naše društvo vinogradnikov, pod katerim deluje tudi sekcija salamarjev, velik zalogaj, pa vendar s pomočjo vseh predstavnikov društv, ki delujejo v občini, smo to izpeljali in v največje zadovoljstvo nam je, ko pogledamo ta današnji obisk, ki je precej velik in veseli smo, da se to odvije na takem nivoju, kot smo to pričakovali. Moram reči, da društva sodelujejo med sabo že vrsto let. Posebej sem ponosen in to želim posebej poudariti, da to je že tradicija. In lepo je videti, lepo je biti del te zgodbe in to je odlična osnova za naprej. Nekaj 100 obiskovalcev namreč predstavlja dobro popotnico za v prihodnjem letu načrtovan praznik salame in cvička, ki bo hkrati lepa priložnost za vse pridelovalce suhomesnatih dobrot. Da bodo v bistvu v teh 3 dneh praktično prodali lahko večji del svojega pridelka in da bomo Šmarješke Toplice še naprej se pojavljale kot en zelo dober turistični kraj. Kot je v nagovoru zbranim še smelo napovedal župan, bodo Šmarješke Toplice nekoč vsaj tako dobro poznane, kot so brda po prazniku Češen, ki ga vsako leto obišče več tisoč obiskovalcev. Absolutno sem prepričan, da bomo imeli čez nekaj let 10 000 ljudi v enem vikendu. Kar nekaj izzivov pa čaka tudi pred 2 letoma ustanovljeno Zvezo društev salamarjev Slovenije, ki na malo pozornosti posveča izobraževanju sodnikov. In smo v
bistvu naredili spisek približno 80 sodnikov, ki so sposobni ocenjevati salame za ta državno prvenstvo in podelitev teh izkaznic in pa njihovih uniform bo junija meseca na Trški gori. Tudi ti sodniki bodo v prihodnjih letih sodelovali na državnih ocenjevanjih, ko bodo najboljšega denimo iskali tudi v kategoriji špehovk ter tako imenovanih salaminov oziroma nedimljenih salam. Potem tudi same salame iz divjačne, ker je to je druga kategorija salam in nekako računamo, da bomo v naslednjih treh letih tudi to zvrst salam uvrstili na državno prvenstvo. Leta 2021 bo Slovenija evropska gastronomska regija. Finale slovenskih salamijat, predvidoma v Ljubljani, bo takrat nekaj posebnega, v zvezi pa želijo sloves vrhunskih slovenskih salam ponesti tudi v Brusel, še dodaja. V splošni bolnišnici Novo mesto si z bolniki prizadevajo razvijati partnerski odnos s ciljem skupaj v zdravstvu, več zdravja v skupnosti, je ob Svetovnem dnevu zdravja poudarjala direktorica Milena Kramer-Zupan. V sodelovanju z regijskimi društvi, ki delujejo na področju zdravstva, so tretje leto zapored odprli svoja vrata. Kramer-Zupanova je v pozdravnem nagovoru pojasnila, da bolnišnica ne želi biti zgolj ustanova, v katero se ljudje zatečejo, ko so bolni, ampak želijo odpreti svoje vrata tudi pred in po bolezni. Izpostavila je vlogo bolnišnice kot osrednje zdravstvene ustanove v regiji in pomen integrirane oskrbe, v kateri sodelujejo strokovnjaki iz primarne in sekundarne ravni zdravstvenega sistema, pa tudi deležniki iz lokalnega okolja. Tako smo se odločili, da vsako leto pokličemo, povabimo vse ta društva, ki so, kot sem rekla, neprecenljiva, tako za našo bolnišnico, še posebej pa za bolnike, skupaj, da se skupaj pogovorimo, spoznamo dejansko tudi in da se jim tudi v imenu bolnišnice zahvalimo za vse, kar dobrega naredijo za naše bolnike. Vloga društev je izjemnega pomena, saj bolnikom zagotavljajo podporo pri soočanju z boleznijo. Na stojnicah smo se lahko pogovorili s predstavniki različnih društev in pridobili informativne zloženke. Na ogled so postavili tudi tehnične pripomočke, ki jih bolniki oziroma njihovi člani potrebujejo. Pomembno je zato, da občani spoznajo, da obstajamo in da se ob težavah, ki nastopijo z izgubo sluha, obrnejo na nas, kjer jim nudimo zelo pomembne informacije. Predvsem pri uporabi slušnih aparatov in pa za tiste, ki se prvič srečujejo z slušnimi aparati, da vejo postopek, kako poteka, kakšne pravice imajo. Seznanili smo se tudi z demenco, vse večjim problemom sodobne družbe. Ozaveščamo javnost, kajti bolezen je vedno večji problem, pač poseže na vsa področja človekovega življenja in se pravi pomembno je predvsem to zgodnjo prepoznavanje te bolezni, ko lahko mi še veliko naredimo sami. Tri leta smo ustanovljeni kot spominčice Dolenjske, sodelujemo z splošno bolnišnico Novo mesto, predvsem pa si želimo v tem krogu najdeti somišljenike, sodelavce, ker zdaj ravno sestavljamo skupaj svet spominčice Dolenjske. Ta svet naj bi imel nalogo pač olajšati poti tako društvu kot bolnikom, predvsem pa svojcem bolnikov z demenco. Priložnost za predstavitev so izkoristila tudi nekatera manj znana društva. Informiramo širšo javnost, laično in strokovno o naši bolezni, ki je na žalost še premalo poznana v Sloveniji in občasno še vedno zaradi tega prihaja tudi do zapletov pri priznavanju te bolezni. Ker bolezen prizadene vse več ljudi, se njihovo članstvo približuje številki tisoč. Fibromialgija je pa kronična bolezen, bolečinski sindrom, v bistvu kot vnetje mehkih tkiv, boli po celem telesu, naven pa se to nič kaj dosti ne pozna. Znano pa je dejstvo, da ima vse več ljudi težave s srcem in ožiljem. Podružnica deluje že 22. leto preventivno proti boleznim srca in ožilja, predvsem z osveščanjem, ozaveščanjem prebivalcev, kaj je pomembno, kako zdravo živeti, tako na področju prehrane, kaj lahko z gibanjem naredimo za zdravje srca. Obiskovalci so lahko poskusili tudi kruh in sladke dobrote brez glutena, ki so jih pripravili v društvu Celijak. To je pomembno, da osveščamo ljudi,
o naši, v bistvu, o celiakiji pravzaprav, o naši prehrani, ki je bistvenega pomena. In sicer to, da je tale gluten, ki nam škoduje, ki se ga moramo pač izogibati oziroma ne uživati. Predstavili so tudi delovanje društva, ki je pomembna podpora predvsem pri bolnikih začetnikih. Brezglutenska prehrana namreč ni enostavna. Sodelovanje z bolnišnico glede osveščanja in glede samega zagotavljanja 100% brezglutenske diete je za nas zelo pomembno, ne? Ker bolnik, ko zboli, zahteva takoj pomoč. On mora takoj jesti, takoj se mora v kuhinji znajdeti. Če ni 100% dieta, žal učinka ni, ne? In tukaj bi zelo radi sodelovali z našimi gastroenterologi, z nutricionisti, z kuhinjami, z šolami, z vrtci. Ustavili smo se tudi ob stojnici društva Trepetlika, ki združuje bolnike s parkinsonizmom in drugimi ekstrapiramidnimi motnjami. Ker bi radi dobili čim več članov tudi z tega področja, da bi jih vključili v naše delovanje, kjer smo izredno uspešni. Se smo kar malo podaljšana roka zdravstva, ki pač ne uspe vsem bolnikom obrazložiti, kaj za eno bolezen imajo. Ob dnevu odprtih vrat so pripravili več predavanj, med drugim o življenju z atopijskim dermatitisom, boleznijo kože. Obstajamo zdaj 2 leti, se pa širi beseda tudi v nas, tako da ja, želeli bi si, da ljudje vejo, ki lahko dobijo informacije, podporo, tako da jih povezujemo, tudi kakšne recimo popuste za podjetja, vemo, da veliko krem kupujejo ljudje s tovrstnimi težavami, a ne. Društvo je namenjeno podpori in dodatnim informacijam. Podporne skupine imamo vsak mesec zato, da se res, ker je ta tudi velik psihološki pritisk, ni zdaj tle samo nekaj flekov to na koži, ampak je veliko več. Atopijski dermatitis je kronična bolezen, to pomeni, da se stalno ponavlja, lahko traja pač tudi celo življenje. Gre pa za to, da je prisotna stalno srbečica, pa potem v mečkih različnih oblikah, običajno rdečica ali pa kakšni suha koža, lahko tudi rosi in to vpliva potem tudi na slabo spanje, sploh otroci se veliko praskajo. Zainteresirani so se lahko pozanimali tudi o kronični vnetni črvesni bolezni. Društvo za kronično vnetno črvesno bolezen združuje bolnike s kronovo boleznijo in ulceroznim kolitisom. V prvi vrsti se trudimo izboljšati kvaliteto življenja obolelim in delujemo tako, da izvajamo 7 posebnih socialnih programov, ker pa je bolezen še vedno slabo prepoznana in ima recimo vsak družinski zdravnik le 5 do 6 bolnikov s KVČB, to je kratica za kronično vnetno črevesno bolezen. Mislimo, da je dobro, da se pojavljamo čim več v medijih, da ozaveščamo in da povemo, kaj je naša bolezen in s kakšnimi težavami se srečujemo. Pomembna tako za društvo hospic kot za bolnišnico pa je bila okrogla miza o paliativni oskrbi. Društvo se je najprej predstavilo na stojnici. Predvsem zato, ker želimo, da se tudi v zdravstvu čim bolj povežemo, ker to je le naša skupna točka, oskrbo bolnikov, njihovih svojcev, ki se znajdejo v terminalni fazi bolezni in mislimo, da lahko zelo dobro sodelujemo. Sicer še ni sistemske urejenosti, dodaja. Ampak preko zdravnikov, preko specialistov, tako bolniki pridejo v stik z nami in nas potem pokličejo. O zelo aktualni temi na področju zdravstvene oskrbe so govorili strokovni direktor bolnišnice Milivoj Piletič, višja medicinska sestra Heda Zimšek, specialistka splošne kirurgije Petra Gornik ter magistra vzgoje in menedžmenta v zdravstvu Maja Janežič. Izkušnje govorijo, da so na primer na Gorenjskem že razvili tudi paliativni tim, ki pravzaprav s podporo bolnišnice skrbi za umirajoče po domovih. Jaz računam, da bomo nekoč tudi v Novem mestu imeli tak tim. Dejavnosti v sklopu Dne odprtih vrat so se sicer začele že 8. aprila in bodo potekale do 15. maja. Smo odprti za osnovne šole in srednje šole, ki se nam pridejo pokazati oziroma njim pokažemo, kar jih zanima, laboratorij, dializa, porodna soba, skratka, kak šola zaprosi, kaj si želi pogledati. Napovedanih imajo več kot 200 obiskov, dodaja, kar jih veseli, saj želijo nadgraditi sodelovanje tako šolskimi ustanovami kot društvi. Dan odprtih vrat bolnišnice je pokazal, da v lokalni skupnosti poleg zdravstvenega sistema obstaja veliko deležnikov, ki lahko bolnikom in njihovim najbližjim nudijo podporo pri obvladovanju bolezni. Vsi so izrazili željo po še tesnejšem sodelovanju, tako med sebojnem kot z bolnišnico.
Zdi se mi zelo pomembno, predvsem zaradi tega, da tudi osebje, ki je v pogostem stiku s temi osebami, da seveda zna ustrezno pristopiti do teh oseb, da zna komunicirati na pravilen način s temi osebami, da jih zna prepoznavati, da se zna v njihov svetu živeti. Kajti demenca je zelo specifična bolezen, ki seveda zahteva od nekoga celega človeka. Predvsem pa empatijo. Z bolnišnico tudi sodelujemo, doktor Gradecki, doktorista Gradecki je zelo aktiven v aktivnostih društva oziroma podružnice. Tudi sicer nam stoji bolnišnica ob strani, kadar potrebujemo to vrstno pomoč oziroma sodelovanje. Absolutno je najprej ne, vsi, ki dobijo diagnozo, dobijo seveda v bolnišnicah pri dermatologih in tako. Želimo si, ker imajo pač oni zdravniki omejen čas, ne, da bi jih potem res obračali na nas in se pač poskušamo zdaj povezati z zdravniki, z različnimi zdravniki že sodelujemo, predvsem dermatologi, ne, da bi pač tudi oni znali povedati pacijentu, ki ga dobijo, da se potem lahko obrne na nas. Seveda se društvi že povezujejo, je potrdila direktorica, a je vsako takšno srečanje priložno za poglobitev nadaljnega sodelovanja. Tudi danes smo se že z nekaterimi društvi dogovorili za določene predavanje, srečanje in strokovno pomoč. Seveda pa je poleg strokovne pomoči izjemna predvsem ta socialna, človeška, psihološka pomoč, ki jo nudijo ta društva bolnikom, ki se znajdejo po bolezni v stiskah. In za strokovnjaka, ki zdravi takšnega bolnika, je izredno pomembno sodelovanje z lokalno skupnostjo in tudi s temi društvi, kajti tudi on sam bo bolj uspešen v obvladovanju te bolezni. Festival teh društev, kakor je njihovo predstavitev poimenoval Piletič, je priložnost, da tudi društva poiščajo skupne točke sodelovanja. Več društev nagovarja enega in istega bolnika, ki ima več bolezni naenkrat. In če se združijo, bodo v svojih prizadevanjih močnejši. Je pa zelo padla zanimiva ideja tudi strokovnega direktorja, da se naredi nekje v občini, v bolnišnici, spravi pogovori z županom, bo verjetno tekli, info točka za vse društva dolenske regije. In na enem mestu se dobijo informacije, pač kar potrebujejo ljudje. Kramar Zupanova je v sklopu Dne odprtih vrat izpostavila tudi nekaj dejstev v zvezi s poslovanjem in načrti bolnišnice, ki so za leto 2019 precej ambiciozni. Kar nas posebej veseli, glede na to, da smo v tako imenovani sanaciji za poslovno in plačilno stabilnost bolnišnice, investirali bomo prek 12 milijonov evrov, skoraj 5 milijonov, kar je veliki denar za našo bolnišnico, bomo vložili sami. Ravno sedaj se izvaja projekt opremljanja skupnih intenziv in endoskopij, pa energetska sanacija, pa nadaljevali bomo z posameznimi prenovami oddelkov, nakupi prepotrebne diagnostike, magneta, CT-ja. Skladno z lanskim pozitivnim poslovanjem in letošnjim razvojno naravnanim programom dosegajo preboje tudi na strokovnem področju, med drugim pri koronarografiji. V lanskem letu smo opravili tako preko 1000 teh posegov, za katere so prej naši bolniki morali odhajati ali v Celje, Ljubljano ali v Izolo. Drug tak dosežek pa je na področju ortopedije, kjer je prav viden dosežek bil transplantacija nožnega palca, ki je bila izvedena prvič v Sloveniji in to zelo uspešno in smo seveda na ta dosežek ponosni. Poseg je izvedel in ga izvaja še naprej mladi kirurg Klemen Bedenčič. Ravno danes smo naredili še eno implantacijo umetnega sklepa palca in v ponedeljek imam še eno. Pacientov je skozi več, prihaja iz vseh regij, z Primorske, Gorenjske, Štajerske in teh pacientov bo vedno več. Problem seveda ostaja še vedno financiranje tega, zdaj se trudimo, da bi na ministrstvu upeljali nov program, kjer bi bilo to ustrezno ovrednoteno in tudi plačano. Bolnišnica je primer dobre prakse, to je celostno obravnavo ortopedskega pacienta v bolnišnici izpostavila tudi na dnevu odprtih vrat. Leta 2011 so namreč za bolnike uvedli predoperativno ortopedsko šolo.
S to šolo se v bistvu približamo našim pacientom že pred operacijo. V tej šoli sodeluje multidisciplinaren tim, se pravi vsak iz svojega področja, vsi pač iz svojega področja nekako povemo pacientu vse, kako se pripravi na operacijo, kaj potrebuje, kako poteka operacija. Sam zdravnik ortoped tudi prikaže način operacije, kakšne proteze. Bolniki pozdravljajo šolo, kar se odraža tudi v rezultatih, poudarja. Predvsem je krajše okrevanje. Dobili smo vse informacije, ki jih potrebujemo, nobenega vprašanja dodatnega, resnično kot pacient nisem potrebovala. Vsekakor bo načrt dela, naložb in strokovnega razvoja regijske bolnišnice, ki zagotavlja delo 1200 ljudem, v tem letu velik zalogaj tako za zaposlene kot upravo. Njihova prizadevanja in delo je pohvalil tudi prvi mož občine. Vemo, da je naša regija nekoliko bila v zaostanku z določenimi programi in mislim, da moramo res tukaj biti skupaj glasni in močni nasproti Ljubljane, da si zborimo, da bomo imeli dejansko kvalitetne storitve čim bliže našim domačemu okolju. Naša bolnišnica je bila glede na pomembnost in velikost regije zapostavljena, dejansko je bil z določenimi programi. Kot sem povedala tudi danes, smo v zadnjih dveh letih naredili velik preskok na določenih področjih, srčno-žilna obolenja, ortopedija in tako dalje. Imamo pa seveda še veliko izzivov. Tako kot sem že omenila, absolutno na področju negovalne bolnišnice in paliative. Pa posebej smo podhranjeni in podcenjeni tudi na področju pediatrije. Skupaj, tudi ob pomoči lokalne skupnosti, bodo, upajo, pridobili manjkajoče programe. Toliko smo vam pripravili v tokratnem Dolenjskem obzorniku. Nove zgodbe že pripravljamo, zato bodite z nami zopet čez 14 dni, do takrat pa se imejte lepo.